Pozdravljen, gospod Macur, sem Danica Trifonac in ker sem študentka, sem bila povabljena na poslušanje vaše zgodbe, ki je bila pač zaznamovana iz vseh poti izobraževanja. Zato me zanima vaša življenjska zgodba, kako je bilo v šoli, izobraževanje takrat? Ja, res je, pestro je bilo, to moram takoj povedati. Po končani nižji gimnaziji smo se pa tudi odločili, kam bo kdo šel. Čas je bil takrat pač izobraževanju, to dokaj dost naklonjen, to moram reči. Tudi občinski možje so se nekako zavzeli za nas in nam v tistem času kar uredili precej štipendij, to že moram povedati. Druga stvar pa je, da sem jaz pravzaprav šolo, učiteljišče v Celju izbral bolj ko ne kot drugo možnost, kar je bilo silno interesantno. Namreč s kolegom, s mojim prijateljem Pepijem, smo šla na sprejemni izpit v Maribor na tehnično srednjo šolo. Oba smo to uspešno upravila in noben se ni v šolo vpisal zato, ker nismo dobila prostega mesta v domu učencev, kar je silno interesantno. Potem sem se vrnila domov in sma gruntala, kam bi kdo šel. Jaz sem pograbil vso dokumentacijo in sem poslal na celjsko učiteljišče, imel sem sprejemne izpite upravljene, tu so mi samo zagrozili, potem upravimo, da bom delal še sprejemni izpit z glasbe, ki ga potem nikoli nisem delal. Učiteljišče je bilo takrat 5 let. Bila je to izvrstna šola, to lahko povem. Bila je opremljena z vsemi pripomočki, kar taka šola takrat bi naj imela in tudi dost dober pedagoški kader je imela, da je izobraževala bodoče učitelje. V 5 letih smo se naučili veliko stvari. Imeli smo med drugim tudi plavalni tečaj, imeli smo tečaj smučanja kot kasnejši voditelji, ko pridemo nekako v prakso, da bomo učence poučevali. Imeli smo potem možnost se izobraževati kot recimo voditelji krožko razno raznih telovadnih pevskih zborov in tak naprej. Potem smo imeli možnost se recimo udeleževati pri amaterskem gledališču kot igralci, kot režiserji, vodili smo lutke, delali smo tudi kot statisti v celjskem gledališču, ukvarjali smo se športom in vsem, v bistvu, če karkoli smo videli, smo poskušali postoriti. Prvo moram povedati, da vse, kar sem študiral sem pa veliko stvari, sem študiral ob delu. Nič redno, pomeni, hodil sem v službo dopoldne, popoldne, kdaj sem hodil na seminarje, izobraževanja na fakultete. Začel sem v Zagrebu na filozofski fakulteti, kjer sem pisal sociologijo, filozofijo in tu uspešno upravil številne izpite. Zgodba je pa taka, nekega meseca julija, v mesecu juliju sem prišel na izpit iz starogrške filozofije, lahko povem ime, ki ime profesorja, ki je bil izvrsten, to je profesor Branko Bošnjak. In ko sem prehajal v tem vročem julijskem mesecu po hodniku v srajci in hlačah, so pred pisarno sedeli številni študenti in se mi na glas smejali že vdaleč. Najprej sem pogledal, če imam zaprt šlic ali kaj druga, kakva packa na meni, ker je bilo tako čudno vse skupaj, da nisem vedel, zakaj se mi režijo. In ko sem prišel bliže, sem jih vprašal, zakaj se mi smejijo, oni so bili kaj naprej smejali, so vprašali, kam grem, sem rekel, grem na izpit. A, so rekli, na izpit, je kak na izpit, pa takle na izpit. Sem rekel, ja, zakaj pa ne? So rekli, dragi moj, če ne prideš v kravati pa v sukniču, na izpit sploh ne smeš. Jaz sem rekel, kaj naj zdaj naredim, mesec julij, jaz nimam kravate, nimam sukniča. So rekli, vse imamo mi. Ampak seveda proti plačilo. Potem so mi posodili kravato in suknič, sem šel na izpit, izpit sem uspešno upravil. Seveda sem potem tisto gažo, ki so jo zahtevali, plačal, pa še pit smo šli v študentsko menzo, tako da se je končalo vse skupaj zelo dobro, moram reči.